Sedaj pa mečemo kovance. Dva kovanca naenkrat vržemo v zrak. In kakšna je verjetnost, da na obeh kovancih, ko padeta na tla, da je na obeh grb? Logika je ista. Verjetnost, da se ta dogodek zgodi. Vštevec bomo zapisali ugodne dogodke, v imenovalec pa vse možne. Pa recimo si napišem tabelo prvi kovanec, pa drugi kovanec. Katere vse možnosti so, ko padeta na tla? Lahko je dvakrat grb, lahko je dvakrat cifra, lahko je na enem grb, na drugem cifra, lahko je na tem grb, pa na tem cifra, pa na tem grb. To sta dva različna dogodka. In zdaj ugotovim, da so vse možnosti štiri. Ampak jaz želim imeti na obeh grb. Pomen, to je pa samo ena kombinacija, ki jo želim imeti. Ena četrtina, če ena delim štiri, dobim 0,25. Na podoben način sklepam, če je kakšna je verjetnost, da je na enem kovancu grb, na drugem pa cifra. Verjetnost, da se ta dogodek zgodi, je, pomagam si kar s prejšnjo tabelo, vseh možnosti, vseh možnih kombinacij, so štiri, vse možne kombinacije so štiri. Zdaj pa ni važno, na katerem je grb, na katerem je pa cifra, važno, da je različno. In izmed teh štirih sta dve ustrezni, tale in ta, dve sta ustrezni. Če dve četrtini zapišem z ulomkom oziroma z okrajšanim ulomkom, je ena polovica in ena polovica je 0,5, kar lahko v mislih pretvorimo tudi 50-procentna verjetnost. Od štirih možnosti sta dve ugodni.